Kiremo ste vam tu spremljali na predek enega mladega gospodiča, ki ga v bistvu skoraj vsi, če ne vsi, poznate. Bil je udeleženec prvega resničnostnega šova pri nas, Bar, in tudi vodil je do nedavnega oddajo na Pink TV, oziroma na Pink SI, leteči štart. Kaj se je on odločil, kaj bo naredil, zakaj? Nekaj malega vam povem jaz. Odločil se je, da bo v 30 dneh naredil eno veliko preobrazbo na sebi, kakšno in kaj boste bi videli, pa bo povedal on sam. To je gospodič Miša Stevanović. Dalje, Miša. Lepo pozdravim, zdravite. Pozdravim tudi vsi obiskovalci in obiskovalke spletnega portala Vidmo.si. Ja, rekel si, kaj sem se odločil. Mislim, odločil sem se to, da bi v 30 dneh dosegel pač maksimalne rezultate, kar se vam rekel tiče nekak moje lastne discipline, kot prehrane, kot okrog treninga. V tem primeru sem se pač ogromno na tebe, ker te spremljam še dal časa, pač ta portal Vidmo.si. Prvič mislim, da sem imel eno sklece, ne vem, če niste delali sklecev, pa prosto imeli še kolegico, ko je še kolegica Alenka, mislim, celo voda nekaj časa. Poglejem, zelo fajn se mi zdi, mislim, večina teh članov sem prebral, vidim, da se res poznaš na tvojih srepah. Zakaj pa ne, letos so tukaj discipline več nijo, nekaj, ne? In hočem priti do reka tiste, kar sem včasih imel, oziroma vremem, da vas. Pravi pa, vrejte tudi, da tisto pokažeš, ne, kaj se da narediti v 30 dneh. Tako da upam, da mislim, verjamem, da če bodo z nami, ne, če bodo te spremljali, če se bodo odločili v dobre treninge, napredek, da bo samo vidi, zakaj bo. Zdaj, možete rekel, da moram res držati za vsega, kar mi je povedal in jaz, vsekako, 2000. Za nama sta 2 dneva, Miša že si dobil koliko? 2 kg, to pomeni, da je 40 in nek 30 kg. Ja, če to tako nam reči. Jaz bi tu samo povedal, ne, da to, da 30 dni smo mi dva zbrala zato, ker je on že vsekakor športni celo življenje popravljen. Mi dva moramo samo dodelati detalje, samo toliko, da vidimo, kaj se da narediti. Res 30 dni, tisto finese, izpiliti nekoga, izklesati telo, ne, to je najnamen. Zdaj, recimo nekomu jaz vsekakor ne priporočam, ki ima željo, ne vem, zgubiti 20-30 kg, da bi to delal na polovico v 30 dneh, ampak imamo spogledali kalah v 30 dneh. V bistvu, jaz nikoli nisem imel, tudi preko se treniram, tudi nisem imel neke discipline, ne. Pomeni, okrog hrane, pač jaz nije, dokaj mi je pasalo, dokaj mi je pasalo, pa okrog treningov, recimo tudi, če sem šel če ne, ne, ampak hvala Bogu nekaj izgleda, da imam po pege elektriko, ne. Zato sem rekel, da zato sem se dal do 30 dneh, da vidim, dokaj dejansko lahko v 30 dneh, da nekaj pokrati, da nekaj stalo. In boš tem tudi svoji čerkice potem pokazal, ne, kako se bo trudil, da se je vidal prvo, ne, kako se je postal ponosen. No, zato sem ravno rekel, ne, da pač ta disciplina malo zgine, ko, ne, dobiš otroka, pa vse to, pa če pa smo čakali na otročka, je bilo malo manj treningov, tako da, se to pa zajedno. Super, jaz bi še samo povedal, ne, mi dva bomo vključila v tvoj jedilnik. Dieto smo sestavljeni, to je zelo, zelo pomembno. Prvo, to, kar že poznate iz drugih objav, termofilm, to je en taki stimulator kurjenja maščobe, ki ti je pomagal dodatno zgoditi maščobo, tako da to je en dodatek, ki ga boš imal zjutraj pred zajtrkom in pred kosilom. In pa instant whey, to so pa beljakovine, ki jih boš jedel kot nadomestek obroka, ne, dvakrat dnevno. Okay? Tako da, no, jaz ti želim dosti sreče, težko bo. Ja, mislim, zdaj prvo, da ne vem, se pravim, po obroki brez kruha, riža, krokvirja, tega se nisem predstavljal. Je pa dosti salate. Je pa ogromno salate, kar pa obožujem. Tako da to me bom to rešil iz situacije. No, vi bote pa lahko spremljali tisto dogajanje iz tedna v teden. Vmes bomo še posnela kakšen video, kak se trenira in tako dalje. In lahko... Prostate tedno se, ne? Spirajte, ja, no, odgodite, malo spodbudo. No, daj. Adio. Se vidimo.